Dejan išče pravo smer. Kaj pravi Dejan? Se bo okej? Je, bo pravo. Či smo? Na križišče. Na tem je križišče. In če je jama? Jama, može biti to. Klaudio, ki se spušča v jamo neskončnosti. Ne, kako smo rekli? V osko neskončnost. Ja, eko. Tu je Klaudio, pozdravljeni. Kaj boš pokazal, kakšna je oska neskončnost? Ja, zdaj gremo. Dio. Pazi na tisti kamen vondi, ne? Bom pazil noč. Hrde trknem. Ja, ne, trknem ga za vidi. Ne, hrde trknem. Vidje, tako osko znači tenka dol. In se imenuje oska neskončnost. Le, zakaj je oska neskončnost? Kukaj komarjo. Polno komarjev. Zazjaj. Brezno. A ti dopade kot brezno? Odlično, zelo lepo. Lepo, lepo korozijsko brezno, prav en zbiralnik vode. Ja. Klaudio, kje imaš noge? Kaj? Kje imaš noge? Spodi. Pod kom? Pod tem. Pod skalami. Ja. Ja, ja, kar ugasnem, tako v glavni ni to bolj močno. To je Dejan v oska neskončnost. To je pa stojan. Zdaj bomo pogledali, da je še kaj dela Klaudio. No, skoraj na dno ima Klaudio še vrta. Več kot 150 metrov. Neskončna vina. Si videl, ko sem res, ki treba narediti tako? Ja, ja. Nekaj, ja. Nekaj. Ne, da bi šli naprej. Karavanke. Ja, res. Se primla vreča? Samo malo nazaj pa bo. Mene se je tudi primla. Ma sem se bavil, mi jo pa nič. Je že rešeno. Sem se bavil, pa ležel, pa ne prije roči. Čo, svojom, da sam bo. Kako je rekel Stojan? Slabo gre naprej. Ne, možno pa zdaj spježnemo. To je bilo išče, smo naredili prav. Še lahko samo zdaj slabo za nekaj več lepo. Evo. Zmagali smo. Zmagali smo.